Lepo pozdravljeni, sem Katarina Vidmar, slikarka in vas želim povabiti v svet meditativnega slikanja, pokazati, kako meditativno slikanje izgleda. Pred 14 dnevi sem ustvarila skupino Notranji razcvet, v katero sem vas povabila in zahvaljujem se vas, da ste se mi pridružili, da vas je ta tema pritegnila. Hvala lepa. Danes pa vam bom predstavila s posnetkom, kako pravzaprav meditativno slikanje izgleda. Zraven bom tudi spregovorila, komu je to namenjeno, kaj s tem dobite, kako poteka meditativno slikanje, komu je to namenjeno, vsem, ki jim je ustvarjalna pot k sebi blizu. Obstajajo najrazličnejše mentalne tehnike, umske tehnike, potem pa obstaja ustvarjalna pot k sebi, to je, ko se povežemo s svojim intuitivnim ustvarjalnim delom, tistim delom možganov, ki je zadolžen za ustvarjanje. In takrat, ko smo v ustvarjalnem procesu, um utihne. In to je prednost ustvarjalnih tehnik. Zaradi tega, ker je um je zelo težko utišati in um nam v resnici postavlja meje, um sodi, presoja, tehta, primerja. Kadar nas je strah, smo zagotovo v umu. Ko pa smo v ustvarjalnem procesu, smo povezani s samim sabo, z izvorom in takrat stvari čisto drugače tečejo. Kaj s tem pridobimo? Zelo hitro lahko najdemo pot k sebi, zelo hitro se lahko osvobodimo preprek, ki nam omejujejo videti, doživljati sebe, ki nam omejujejo živeti svoje življenje v polnosti. Rodimo se popolni. Dojenček se zaveda, on je popolnoma povezan, on ni ločen, on je eno s svojimi starši, s celim svetom in je popoln. Skozi odraščanje in socializacijo pa nase povlečemo najrazličnejše vzorce, miselne vzorce, prepričanja, načine reagiranja, reakcije, najrazličnejše vsebine, ki nas v resnici oddaljuje od samih sebe, ki so bile pobrane od staršev, od okolja, od družbe, od kogarkoli. In potem, ko si že starejši, pa vidiš, da ti v življenju ne gre tako, kot hočeš, da bi šlo. Da obstajajo neki vzvodi, ki delujejo skozi tebe in ki jih kar ne moreš premagati. Vedno znova se trudiš nekaj narediti, pa vedno znova je drugače, kot želiš. Takrat zagotovo delujejo vsebine, ki delujejo iz naše sence, iz podzavesti, in ki se jih ne zavedamo. In ravno z meditativnim slikanjem lahko z lahkoto pridemo do teh vsebin. Preko intuitivnega dela naše zavesti, preko ustvarjalnosti, preko ženskega principa. Kako? Jaz zelo preprosto vzamem papir, voščenke in začnem. Na papir odložim vse svoje občutke, čustva, zaznave. Predno začnem delati, si postavim namero. Moja namera danes je jasnost. Jasnost, da bom svoje sporočilo vam predala jasno in tekoče, da vam bom z lahkoto predstavila, kaj je meditativno slikanje, kaj je z njim dobite, komu je namenjeno. Namenjeno je vsem,
kot sem že rekla, ki jim je ustvarjalen način dela na sebi blizu, ki radi primete za čopič. Ni pa potrebno, da imate slikarsko predznanje. V resnici sem ugotovila, da je to prej moteče, ker če se ukvarjate s slikanjem, potem ste že v kakšni svoji maniri, nekaj ste se že naučili, ste navajeni, da na določen način sebe izražate skozi risbo, slikanje. Zelo hitro si oblikujemo eno manero, način izražanja, ki pa pri meditativnem slikanju ni dobro. Pomembno je le, da se zavedam, kaj čutim, kakšne občutke imam, kakšne napetosti imam v telesu, da čim bolj čutim svoje telo in vse to prelivam na papir. S potezo, s barvo. Ustvarjam pretočnost, pa še nekaj je bistveno. Kako slika na koncu izgleda, je popolnoma nepomembno. Zato, ker nas ne zanima videz, ampak resnica, ki se skriva za tem, kar na prvi pogled izgleda, kar na prvi pogled gledamo. Zadnje čase pogosto slišim, da je resnica v čem skrita. O tem sem precej razmišljala in moja ugotovitev je nekoliko drugačna. Vprašam se, zakaj ne vidim resnice? Je resnica res skrita ali pa je težava v tem, da je jaz ne vidim? Ko rečem, da je resnica v čem skrita, sem v vlogi žrtve. To pomeni, da drugi odločajo o tem, kakšna je resnica. Ko pa se vprašam, zakaj jaz ne vidim resnice, pa prevzamem življenje v svoje roke in ko ugotovim, zakaj jaz ne vidim resnice, se mi bo resnica razodela. Tako, zdaj pa še barve. V naslednjih mesecih bom v skupini notranji razcvet delavnice dvakrat, trikrat na teden predvajala posnetke meditativnega slikanja na določeno temo. Veliko bo povezovanja z naravo, zaradi tega, ker mi je narava večen vzor in učiteljica, ki me uči, kako se povezati, kako biti cela, kako narediti korenine, kako polno delovati, kako se prizemljiti in biti povezana z materjo zemljo, da lahko delujem in hkrati biti povezana z duhovnim svetom. Delavnice na temo vode, najrazličnih elementov, raznih duhovnih vsebin, kako je biti ženska, iskanje in povezovanje z ženskostjo v sebi, najrazličnejše teme, ki se bojo pojavljale sproti. To bojo posnetki dolgi približno 10 minut, s katerimi vas bom povabila, da sami doma začnete ustvarjati, da sledite mojim napotkom. Na začetku bomo delali z akvarelnimi tuši, potem z akrili. Naučila vas bom tudi tehniko vlivank, to je zlivanje barv na platno. Večje, ko je platno, bolj gremo v proces s celim telesom, ker se celo telo giblje in na ta način iz telesa zelo močno, zelo intenzivno procesiramo različne napetosti. Zaradi tega, ker pri vsaki travmi, ki nastane, nekje v telesu je ostanek tega in energija se ne pretaka. To je tako kot jez na reki. In s tem vlivanjem odstranjujemo te prepreke, te jezove.
Tako da, takole, tole so akvarelni tuši. Zakaj sem zbrala akvarelne tuše? Zaradi tega, ker je to hitra tehnika. Z barvami, z lahkoto izražamo svoja čustva. Barve doživljamo čustveno in jih tudi izražamo na ta način, z lahkoto. Tako. Ta tehnika je recimo precej hitrejša od akrilne. Z akrilno tehniko bomo delali kasneje, na čisto določene teme. Nasprotje jasnosti je kaos. Ko sem pripravljala ta video posnetek, ta je, mislim, da že četrti na to temo, ker sem s tem šele ravno začela in še nekako, že ko sem prišla do posnetka, ki je bil pravi, sem ugotovila, da je čisto prevelik in da ga ne morem predvajati. Tako da je zdaj ta, mislim, da že četrti in upam, da bo tokrat uspelo. Tako da sem to temo že kar temeljito predelala. To je četrta slika na to temo, tako da zdaj pa le naj pride jasnost, ker je že skrajni čas. Tako. Pri slikanju sem osredotočena na to, kaj čutim, kaj zaznavam. Po vsem, kar sem že sprocesirala, zdaj prihaja občutek olajšanja. Tudi napetosti v telesu so izginile. S to tehniko zelo hitro razbijemo, se rešimo napetosti tako v telesu, kot sicer občutkov, utesnjujočih, obremenjujočih, vržem jih na papir, prelijajo se s čopiča, s potezo, ki je lahko bolj ostra, bolj dramatična. Te barve se prelivajo in je poteza še boljša za kakšne težje občutke. Ampak to pač naredite tako, kot vi čutite. In vse je prav. To, kako izgleda slika, je čisto nepomembno. Tudi vse, kar čutim, je prav. Noben občutek, nobeno čustvo ni takšno, da ne bi bilo v redu. Vse je prav. In vse prelijem na papir. Ja, super, pridi, ravno snemam. To je moj škratek. Pridi, Veronika. Ona je tudi zelo pomemben del mojega življenja, tako da se bo tudi pojavljala na mojih posnetkih in mi pomaga, da iz kaosa pridem do jasnosti. Hvala lepa za vašo pozornost in vabim vas, da se mi pridružite in pogledate moje videoposnetke. Želim vam ustvarjalen dan.